Dragi tekači in tekačice, spoštovani in cenjene, dobro jutro, dobro dan, kalimera, kot bi rekel naš prijatelj iz Grčije, Janis Kuros. Dobrodošli spet v podcastu za Gred za tek, epizoda številka 99. Ste danes že tekli? Jaz sem, priznam. Že oni dan v nedeljo v Kranju so mi tako srbele pete, ko sem 12 ur spremljal najboljše traše, krožiti po kranjskih ulicah, da sem se moral preizkusiti v krogu ali dveh, no, sedaj prinašam noter, kajvak, morda se tudi sam, daj podam na kaj takega, že zaradi radovednosti, če ne drugega. No, preden vam več povem o tem izvrstnem ultradogodku, še opomnik. Ste že naročeni na tale podcast, če ne, ga gledate na YouTubeu, na audio platformah, poslušate med tekom, no, kliknite subscribe, gumb spodaj naroči se in boste ves čas na tekočem. Hvala tudi za delitve, komentarje in predloge, dobrodošli tudi naprej. Hvala posebej vsem donatorjem, Gregorju, Marjanu, Aniti, Ivanu in vsem ostalim, ki pomagate vzdrževati tekoče stroške te produkcije. Hvala vsem, ki boste še donirali. Se vam zahvalim tudi z majico, si danes že tekel. Sedaj pa novice, kaj se kaj dogaja na tekaški sceni po državnem prvenstvu maratonu v Radenci, ki se ga dobila Andreja Gorča in Jani Mulej, se je na atletskem področju marsikaj dogajalo. Na Evropskem pokalu na 10.000 metrov v Franciji sta tekla Primož Kobe in Neja Kršinar. Prvi je zaključil dirko s časom 30:13, Neja pa s časom 25:21. Oba sta solidno nastopila, žal pa tretji potnik Mitja Krevs ni dospel v Francijo, ker je zbolel za korono. Tekmolišča se vrača Maruša Mišmaš v Manchesteru, je tekla 5.000 metrov s časom 15:32, pa je le malo zaostala za osebnim rekordom. Sedaj se pripravlja za evropsko in svetovno prvenstvo, kjer bo njena prva disciplina 3000 metrov z ovirami. Nujno moramo omeniti Vida Butolina, ki je najbolj vroč atlet na sceni. Ta moment letos je popravil že 5 mlajših članskih rekordov na srednjih progah, med drugim je na 3000 metrov tekel pod 8 minutami, na 5000 metrov pa izvrstnih 13:41, s tem pa postal 6. dolgoprogaš na tej razdalji vseh časov v Sloveniji. Za rekordom Petra Sveta, ki je star že 48 let, je zaostal le še 9 sekund. Definitivno nova zvezda slovenske atletike, bodite pozorni na ime Vid Butolin. Kaj se dogaja na cesti na brezpotih? Ja, kar nekaj trailov se je zvrstilo zadnje tedne. Najprej prvi na Kriški gori v deževnem vremenu, potem tudi prvi trail Kočevsko outdoor v Kočevju v vročem vremenu. Sledili bodo traili v Celju, Ilirski Bistrici in še kje. V Kranjski gori so izvedli Spartan Race Trifecta na vseh razdaljah. Prvo ime dirke je bila spet Reja Kolbl, naša zdaj že ameriška Slovenka. Med množico manjših cestnih tekov je pretekli vikend izstopal 20. jubilejni mali kraški maraton. Med dobrih 1000 udeležencev sta na najdaljši 21-kilometrski progi slavila Simon Navodnik in Saša Torkar. Še državno prvenstvo v gorskem teku na Ratitovec, ja, kdo drug kot Timotej Bečan, ki je prvi v zgodovini na tej progi tekel pod 1 uro, postal suvereni državni prvak pred veteranom Cvetom in mladim Španringom. Presenečen tudi ni bilo pri ženskah, prvakem je postala Mojca Koligar pred Varinejo Drašelj in Martino Potrč. No in sedaj v Kranj na prvo državno prvenstvo. V 12-urnem teku prizadevna organizatorja Klemen Boštar in Maja Rigač sta pripravila izjemno dirko z glavnino najboljših slovenskih tekačev, manjkal je le Luka Videtič, pred dirko rekorder na 12 ur in tudi rekorder na 24 ur, ki je žal poškodovan. Dirka, ki je bila organizirana v sodelovanju z AK Ultramaraton Slovenija in občino Kranj, je tako videla izjemen boj za prve državne naslove. Najbolj konstanten na progi je bil Uroš Srnec, ki je na koncu slavil v absolutni konkurenci na 12 uri in 146 kilometri postal ne samo državni prvak, pač pa tudi nov državni rekorder.
Marko Tomažin, ki postaja izjemen ultraš, drugi že s prvenstva na 100 km, je bil tudi tokrat drugi, tretji pa lanski zmagovalec Domen Kozjek. Sicer je v začetku kazalo precej drugače, saj je nekaj ur silovito vodil naš ultra trailaš Marjan Zupančič, v skupni konkurenci pa je bil ves čas na najvišjih mestih tudi Španec Penalba Lopez, ki je bil na koncu absolutno drugi. Vročina, mestoma tudi 30 stopinj, je naredila svoje. Pri ženskah je bilo tekmovanje tudi izjemno zanimivo, absolutno prvo mesto je ves čas držala izkušenja Poljakina Patricija Berežnovska, ki je na koncu zmagala 131 km. Boj za državno prvenstvo je bil še bolj napet, Nataša Robnik je med dirko skoraj že odstopila in imela večjo krizo, se je na koncu vendarle pobrala in vzela prvi državni naslov s 124 km. Vmes nekaj časa vodilna je bila na koncu druga Marjeta Gomilšak, tretja pa tudi znana Kranjčanka in ultratrailašica Alenka Pavc. Na 6-urnem teku je po odstopu Muleja in Koprivnika slavil Aleš Develjak pred Anžetom Sobočanom in Primožem Zupanom. Pri dekletih je ves čas vodila in zmagala finska rekorderka Nora Honkala pred Italijanko Eleno Fabiani in Slovenko Berni Čeplak-Poznič. No, prav tuji gostje so zaznamovali ultratekaški vikend v Kranju. Legenda ultrateka Janis Kuros je bil glavna zvezda sobotnega večera in tudi nedeljske prireditve. Pridružil pa se mu je tudi znani slovenski ultraš, najboljši vseh časov, Dušan Mravlje. Vreme sicer izvrstno za publiko, malo manj pa za tekače, je tekom nedelje v mestno jedro te edinstvene krožne dirke privabilo na stotine gledalcev, od blizu in daleč, in posebej zadnji 2 uri je bilo vzdušje neverjetno, kot na kakem nogometnem derbiju. Jaz z Nikom Rakovcem, ki je mojster med moderatorji, so ves čas uspešno prilivala na ogenj, organizacija štimala v piko, vsi prostovoljci so odlično opravili svoje delo, zato je bilo tudi odstopov zelo malo, zdravniških intervencij pa praktično nič. No, že tretjič zapored, oziroma tretjič zapored, tudi po 2 koronskih letih vmes, je Kranj imel vroče poletno vreme med dirko, izvrstno kuliso, navdušene navijače in vsakič znova tudi vrhunske tekače. Le kaj nam Maja in Klemen pripravljata za naslednje leto? No, bomo še videli vsled. Tako bogati domači, predvsem pa legendarni, tuji zasedni smo v soboto pred dirko na vrtu pri gradu Kizlštajn v Kranju izveli tudi pogovorni večer. Rdeča nit je bila tema ultramaraton nekoč in danes, ob kateri se je govorno spopadlo 8 gostov, 2 moderatorja in s to temo, ki ne privlači samo ultrašov, pa še tudi rekreativce in ljubitelji teka nasploh, skupaj preživeli dobro urico. Videtič, Robnik, Berežnovska, Honkala, Penalba, Lopez, Mravlje in Veliki Kurovs ter Maja Rigač za povrh, 3 generacije, na eni strani nekdanje večne legende, pa v sredi tekači na vrhu svojih moči in seveda nova generacija, ki prihaja, pa seveda nujen pogled z organizatorske strani, odličen pogovor, odlična debata, izmenjava mnenj in lekcij. Če ste v soboto manjkali, vam bo tale pogovor, ki sledi, ultra zanimiv, če ste bili tam, pa tudi ne bo nič odveč, da za osvežitev spomina in za obnovitev lekcij tole še enkrat gledate in poslušate. No, pa seveda vabljeni tudi k prisluhu zelo spevne grške pesmi, ki jo je med pogovorom zapel nihče drug kot bog ultrateka, sam Janis Kuros. Prijetno poslušanje želim, dobrodošli drugo leto v Kranju, mi se pa vsekakor vidimo naslednji teden ob jubilejni 100. epizodi podcasta Zagret za tek. Stanite zagreti. Dober večer, spoštovani in spoštovane na 5. slovenskem 12-urnem teku v Kranju, in dobrodošli na pogovornem večeru. Ura je 19:34, ne zamujamo toliko, čez 12 ur se bo začel ta izvrsten dogodek, ta mednarodni dogodek, in preden pozdravim naše goste, tule naš fotograf je prosil, preden se ogrejemo, če lahko naredimo eno skupinsko fotko, Niko, lahko poveš še to našim gostom.
will also run tomorrow, 12 hours run. So he asked us if we could first make the group photo and then continue with the questions, because he would like to rest a little bit before he will run tomorrow. Marko, so how would you like to have them? Just stand up. Just stand up. Marko, je pa prav, ne? And so the bits. Kar sproščeno, ja. One, two, three, four. Thank you so much. Hvala, Marko, lahko noč. No, ogreli smo se, draga publika, res fajn, da ste se zbrali v takem številu. No, če kdo še bi se še usedel, vse par stolov še prej, če bi kdo kakšno pijačo je tudi na voljo. Klemen, glavni organizator, me je upozoril, da tamle pri izhodu iz tega parka se da dobiti, kupiti majice in kape. Majice s podobo Janisa Kurosa, ki jih bo potem tudi podpisal, če boste želeli, tako da ne zamudite te unikatne priložnosti. Parih je še, veliko so jih že razgrabili, tako da kdo ne bi imel majice z grškim bogom teka. No in preden začnemo z vprašanji, ja, moje ime je Marko Roblek, Niko Rakovec tamle čez je danes moj sovoditelj in skupaj z eminentno družbo najboljših ultratekačev v Sloveniji in na svetu vam želiva popestriti naslednjo uro sobotnega večera. Hvala vsem torej, da ste se tako množično odzvali. Niko, beseda je tvoja. So we would like to welcome all our guests from Greece, from Poland, from Finland, from Spain and also Slovenia, of course, and all spectators, if you have any English-speaking spectators here among you. It was very nice to have you here in such a big number, and we will all expect this interesting conversation and, of course, tomorrow's race. Zdaj se slišimo. Ja, hvala, Niko. Torej, v Kranju, v ultratekaškem centru Slovenije, seveda želim pozdraviti naše izjemne goste v polnem številu tule, ki so se prijazno odzvali v vabilu. Naj vam jih, draga publika, po vrsti predstavim. Z nami je grški bog teka, najboljši ultraš vseh časov, svetovni rekorder. So with us we have the best ultra-distance runner, the world record holder, the champion, the god of running, Mr. Yanis Kouros from Greece. Welcome, Janis. Iz Poljske prihaja ena najboljših ultratekačic na svetu, svetovna rekorderka in prvakinja. So the world record holder in female category and the world champion, I don't know how many records she has, but she comes from Poland, Patrycja Bereznowska. Welcome, Patrycja. Iz Španije prihaja najboljši španski ultratekač, španski rekorder v več razdaljah. The best long distance runner from Spain, Bienvenido Ivan Penalba Lopez. Iz severa Evrope, z Finske, najboljša finska ultratekačica, letos vodilna na lestvici med tekačicami na 12-urnem teku. So from far north, from Finland, the holder of the best result in 12 hours run in this year, Tervetuloa Nora Hokala. Včasih s tržišča pri Kranju, zdaj pa iz hudega pri Tržiču ali skje druge. Najboljši slovenski ultraš vseh časov, Dušan Mravlje. Najboljša, višje aktivna slovenska ultrašica vseh časov, zmagovalka 12-urnega teka v Kranju, ki nasploh odlična. Niko? Ja, seveda, Nataša Roblik. Najboljši aktivni slovenski ultratekač in sveži rekorder v 24-urnem teku v Sloveniji. To je Luka Videtič. In last but not least, soorganizatorica slovenskega 12-urnega teka, sekretarka atletskega kluba Ultramaraton Slovenija, odlična ultratekačica, kajpak
Maja Rigač. Oh yeah. Evo, za otvoritev smo morali 5 minut, spoštovani gostje, spoštovana publika, zdaj lahko začnemo zares. Prvo vprašanje gospodu Janisu Kurosu. Dobrodošli, Janis. Kako se kaj počutite v Kranju? So, Yanis, welcome. We are very glad to have you here. And the first question, I saw you have some sightseeing in Kran. How do you feel in Kran? How do you like it? It's an honor for me to be here with great runners in a place where athletics has the highest position for athletics, also for Olympic spirit. It's a beautiful country. It's my first visit in Slovenia. I like it a lot, and I'm very glad. And of course, I have to thank Maya for her invitation to be here with you in a very nice event. And I hope tomorrow, and I wish all of you to have great results. Torej, prvič v Sloveniji pravi, da mu je zelo lepo, da so mu malo razkazali, zato se zahvaljuje Maji in Klemenu. Slišal je, da je Kranj eno tako atletsko mesto, kar ga še posebej veseli in upa, da vsi, ki boste tekli jutri, da boste dosegli kakšen dober rezultat. Spoštovani gospod Janis, ko ste v 80-ih postavili neverjetne rezultate na Špartatlonu in na drugih tekaških, ultratekaških prireditvah, ste si mislili ali pričakovali, da bodo ti rekordi obstali ne samo 10, 20, 30 let, ampak skoraj večno oziroma do današnjega dne? So when you set your records in ultra distance running in 80s, in all kind of distance, Spartathlon, Balaton and all other races, did you expect that your records will hold till after 10, 20, 30 years or even till today? Well, I was a beginner back then, especially the first part of it. I never expected even to win, because I knew we had a lot of great runners and also old record holders. I just did my best, and the year after, many races after that, even after the 6-day race in New York, where I set 16 world records. Of course, I never thought that it will be, stand for such a long period. But I also knew that I gave a lot of inner effort, which is more psychological rather physical. So, well, yes and no. For some, my abilities or for my performances, I thought that they were very high, but some other not very high. Torej pravi, da je takrat šele nekako začenjal in da je bilo na trasi veliko vrhunskih tekačev in takrat si ni niti mislil, da bo zmagal, kaj šele, da bo postavil rekord. Poudaril je, da je to tudi veliko, ne samo fizične zasluge, ampak tudi psihološke zasluge. Postavil je 16 svetovnih rekordov in seveda ni pričakoval, da bodo ostali tako dolgo. Bomo videli, kdo bo tisti, ki bo prvi presegel. Če si lahko dovolim, so bili pogoji za tek v 80-ih, se pravi 40 let nazaj. What were the conditions for running? How did the surrounding look at you when you ran so often and so long distance? Well, the conditions cannot be compared to today's races because we had very tough conditions. Not only the Spartathlon, which was at the 30-degree heat, also the Sydney-Timber, which is a very tough race. As you start from the sea level, you will go up to 1,200 meters, and it was up and down always. Finishing Timber, which is also the sea level. Also New York, the 6th day, it was in July, and it was very hot. So the conditions were very tough for us. But today, of course, you can pick up, as we have many races to choose. So it's easier also the conditions and the stuff that we use for races, like shoes or materials, are better in terms of materialistic things.
Torej, na koncu je poudaril, da je oprema, ki jo uporabljate vi, tekači danes, veliko boljša, veliko bolj primerna za take ekstremne distance. Seveda je naštel nekaj svojih velikih uspehov, bilo je vroče, teh tekem ni bilo veliko, tako da niso mogli izbirati, da bodo šli kam, kjer je hladno ali kjer je ravno, ampak so tudi večkrat začeli na morski gladini praktično visoko v gore in spet nazaj, tako da je bilo zelo naporno. Danes pa vsak tekač lahko zbere primerno tekmo, ki mu odgovarja. I can also add to, because as you asked about the supporters, in those years we didn't have any support. I mean, finishing to Sparta, there was also nobody, but now ultra is very popular, so many people attend the events. Unless I can say the season in Melbourne, because the Greek community in Melbourne was too big, and I had very good welcome at the end. Torej, omenil je, da so takrat tekli tudi brez vsakih spremljevalnih ekip, brez kakšne podpore, recimo, ko je zmagal tekmo Sydney-Melbourne, 1000 in še nekaj kilometrov, pravi, da je tam v Avstraliji zelo močna grška skupnost in so mu tisti Grki, ki živijo v Avstraliji, potem med potjo tudi malo pomagali. Odlično. Hvala, Janis. Thank you, Janis. This was a great introduction. Se pravi, če gremo kar naprej. Dušan Rolej je tisti, ki je v 80-ih prav tako oral ledino ultrateka, vsaj v Sloveniji, tudi na svetu. Dušan, ko se pa ti počutiš v Kranju? Ja, dobro, moram reči. Sem Kranjčan drugače. A nisi ti stržišča drugače? Ja, strašan. No tako, ne, sam da razčistimo to, ja. Ampak ti se tudi po srcu počutiš Kranjčan? Še vedno. Boš tekel jutri, kaj pa, ja? Smo se zmenili en krog. Z Janezom. Janez pravi, da ne more teči, to se pravi, da ga bomo prehodili. Odlično. En krog, evo, uvrščen boš. Uvrščen boš, ampak zdaj pa resno vprašanje, Dušan, na vrhuncu svoje kariere si bil vendarle profesionalni tekač. Kakšen je bil tvoj recept na to, da danes v Sloveniji praktično nimamo profesionalnega ultratekača, da si recimo poleg vrhunskih rezultatov uspel naučiti tudi svoje druge kvalitete in pri podpornikih, sponzorjih, na vse zadnje dokaj obroben šport že takrat pripeljal v mainstream? Janez ni povedal. Mila sem se v bistvu leta 83 prvič srečala na Šparti, dvakrat me je premagal, trikrat zaprosel sem bil drugi na Šparti. In to je bila doba Kremenčkovih. Takrat, ki je on te rezultate postavljal, pa tudi jaz, ni bilo nič. Se je on že povedal. Nismo vedeli, kva je izostar, kva je izotonični napitek. Vedeli smo samo, kva je voda. Ampak takrat je bila to neka nova zgodba. Pač nekaj novega in enostavno, jaz sem v tem užival, bil sem dober menedžer sam zase. In za ljudi, ki niso poznali tega športa na dolge proge, se je 100 km zdel ogromen, pok sem pa zmagal še Sydney Melbourne 1000 km, je bilo pa to nekaj neverjetnega. In potem se je ta zgodba nadaljevala in mediji so me spremljali. In verjetno tudi zaradi mene so ratali pol Robiči in podobni tekači oziroma kolesarji na dolge proge. Se pravi, bil si prvi, bil si tudi odličen, če bi imel v svojih najboljših časih toliko možnosti, kot jih imajo tekači danes, od tehnologije do podpornega okolja, bi bil lahko še boljši, hitrejši, uspešnejši? Ja, če to znanje ga imam zdaj imel pred 40 letom, sigurno. Sigurno pa ne pa kako sem mogel premagati. To je bil edin človek na svetu, ki mu dam kapo dol in to on ve. So I will translate this for Janis. The question was, if you would have this technology and this support today, would you make better results? And he said, definitely, but I would never be able to beat Janis. Awesome. Odlično odgovor. Awesome. Miss Patricija Berežnovska, po vaših statistikah je 12 ur kar malo kratka razdalja za vas, kaj ne? So if you look at your statistics, 12 hours run is a little bit short for you. Yes, yes. So, I'm thinking that especially after the 48 hours, but you know that this autumn will be European Championships in 24 and 12 hours will be really nice training for me, fast training for this European Championship.
Torej, po postavitvi rekorda na 48-urnem teku je 12 ur, mogoče se res zdi malo, ampak bližajo se velike tekme, velika prvenstva na 24-urni časovni omejitvi, tako da je 12 km en tak dober trening za njo. 12-urni, kaj pa, ja, seveda, Patricija, če so prvi val ultramaratonskega teka v 80-ih po večini definirali moški, pa zadnje desetletje vedno bolj zaznamujejo tudi ženske na tem napornem športu, ampak tudi ta tekma je na način ultramaraton, cilj še zdaleč in dosežen. Kaj je potrebno po vašem na področju žensk v ultrateku še postoriti? So if 80s and 90s were more defined by male long-distance runners, now in the new time women make very good results. And so if we just mention your Dead Valley Run, second place in general classification, but still we don't have so many women running this long distance. What would be necessary to promote it more and to get more women in this sport? I'm thinking that women have big possibilities about his mind, and probably we should be talk a lot about this strengths, about this about women minds, that they help improve our scores, and probably because we start really slow, and we're thinking about ultramarathon in another way than men's. We should be talk more about this women's possibilities. Torej, predvsem je poudarila mentalno moč žensk, ki imajo ženske, kot je omenila, večjo kot moški, in bi bilo treba mogoče to poudarjati, pa ustrajnost, in če bi se to tudi malo več poudarjalo, se mogoče še katera od žensk odločila za te daljše distance. Kako dobro temo je načela Patricija, no, Nataša kot nalaščica za to vprašanje, kot najboljša ultrašica pač v Sloveniji. Prva, ki je orala ledino, je še vedno nepopustljivo aktivna, kje pa ti vidiš prihodnost slovenskega ultrateka pri ženskah in nasploh, recimo? Se mi zdi, da v svetu je ženski ultramaraton trenutno precej v vzponu. Tudi po rezultatih so dekleta res trenutno kar vrhunska, kar nekaj jih je. V Sloveniji pa se mi zdi, da počasi tudi napredujemo. No? Če sem bila še 5 let nazaj, nas je bilo, mislim, da 2-3 ženske na štartu 12-urnega teka, mislim, da nas je jutri kar precej več. To je kar velika razlika. No? Imaš kakšen poseben recept, recimo, da bi se slovenski ultratekačice lahko kosali z najboljšimi na svetu, recimo že v sosednjih državah dominirajo v določenih disciplinah. Kaj pa slovenski ultratek morda rabi, da greš še stopničko leve više? Pravzaprav se mi zdi, da je velika prednost tega, da recimo vse izpostavlja Madžarsko, da na Madžarskem punce oziroma ultramaratonke so postale, so šle na profesionalno raven. Tako da zdaj, če gledam recimo iz sebe, jaz moram v službo, imam otroke, zdaj sta sicer že malo večja, kar pomeni, da imam, ne malo večja, sta že velika, imam več časa za tek, drugače pa, ko imaš male otroke, v bistvu službo res težko skombiniraš tudi trening. Ne rabiš po 2 uri teka na dan, zdaj jaz sem ostajala pol 4 zjutraj, ko sta bila otroka res mala, zdaj lahko grem čez dan, tako da mislim, da je tukaj predvsem problem čas. No? Je pa res, da izredno težko dobimo v Sloveniji ultramaratonci, mislim, tudi moški imajo iste težave, sponzorje, pravzaprav skoraj nemogoče. No? Brez poznanstev je težko, tako da ja, ne moreš si privoščiti poleg profesionalnega teka, recimo. No? Odlična istotnica za naprej, ja, razmislek za vse prisotne. Recimo gospod Ivan Penalva Lopez, za začetek, ste prvič v Sloveniji, prvič tečete v Sloveniji?
Okay. ¿Es la primera vez que corres en Eslovenia? ¿La primera vez que estás aquí? Sí, es la primera vez que corro en Eslovenia y me ha sorprendido muy gratamente la ciudad y sobre todo su gente. Ja, je prvič, ko je v Sloveniji in mu je pozitivno presenetilo mesto, tako mesto kot tudi ljudje. Odlično, dobrodošel, welcome. Ampak če govorimo že o profesionalnih tekačih, kot tekač mlajše generacije, kako težko je danes biti recimo profesionalni ultratekač, poleg treninga se še angažirati med sponzorji v javnosti, strokovnimi in športnimi organizacijami? Ya que hablamos de la profesionalización de este deporte, ¿cómo es de difícil para los corredores de una generación más joven conseguir sponsors, la atención de los medios, etcétera? Bueno, es un poco complicado. Es digamos una disciplina que no tiene aún mucho recorrido, pero que sí que es cierto que poco a poco creo que está creciendo. Y espero que próximamente todos los atletas que se lo merecen puedan vivir de esto como cualquier otro atleta de alto rendimiento. Je komplicirano, ne? Je težko preživeti s tem, tudi ker je disciplina, ki mogoče nima toliko zgodovine, čeprav počasi gre više, ne, v prepoznavnost in on osebno upa, da kmalu bodo vsi ultratekači si lahko zaslužili življenje tekom. Top, res, to si želimo vsi, ampak vprašanje je ultratekaški vzorniki. Como corredor joven que eres, ¿quiénes eran tus ídolos como ultrafondistas? Bueno, pues mismamente Yanis es sin duda una de mis referentes. Cuando empecé el ultramaratón, sobre todo conocí la Spartathlon por primera vez y bueno, no hay que decir mucho, ¿no? de esta carrera, quién es el mejor. Y la verdad que para mí el mayor referente ha sido Yanis y bueno, poquito a poco he ido conociendo otros corredores, pero el que realmente me inició un poquito y me hizo querer profundizar en esta pasión fue él. Ko je začel s to zgodbo, ne, ko je začel teč, seveda prva referenca je bil seveda Yanis, ne, in on mu je navdušil to, ker je bil najboljši in potem počasi je začel spoznati druge tekače, ampak še vedno Yanis ostane na prvem mestu. Super, thank you. Niko to bo želel prevesti, recimo, ja. So, and the question for Ivan was, who were your idols when you started your long distance running? And he said definitely Yanis, because he was the first that he found out about, and then he also met other runners, but still Yanis remained on the first place. Bravo. No, če smo že pri mladih tekačih, prihodnost slovenskega ultrateka je človek v črnem, ja, seveda, človek s črnimi očali, da se ne vidi njegovih prelesno modrih oči. Tako je, dan je še, ja, hecam te. Govorili smo o vzornikih. Od koga si se pa ti učil? Si se učil od veteranov, od prvakov, od nekdanjih velikih imen ultrateka, ali si kakšno lekcijo pač čist sam izumil, ali si se predvsem učil in potem na sebi to sprobaval? Predvsem ja, sem se učil na sebi, probaval, ugotovil, kaj dela, kaj ne dela. Večino stvari ni delalo, ne. Tako z leti sem se naučil, da zdaj mogoče nekatere stvari res delajo. Drugače, da je bil nekdo vzornik, je bil sigurno Boris Ivanović. Potem sem se prvič srečal z ultratekom, tako da zame je. Boris, ali Boris danes z nami ne vidim? Ne, Borisa sigurno ni. Boris bo prišel jutri 2 minute pred štartom in 2 minute po štartu šel domov. Tako je, Boris Ivanović že spi, lahko noč. Boris, če tole slučajno gledaš, zdaj ne mučem, te lepo pozdravljamo. Ampak rekel si, da ene stvari delujejo, ene ne. Nekaj je vendarle delovalo, da si dober mesec oziroma 2 mesece nazaj podrl enega najstarejših slovenskih ultrarekordov, ja, na 14 ur. Nekdanji rekorder Dušan Role sedi tule ob nas, z nami. Dušan Role je bil tudi morda tvoj vzornik. Kako si se počutil, ko si zrušil več kot 30 let star rekord, ki je veljal za enega moče nezrušljivih še nekaj časa? Normalno, da sem vsak od...
vsak od nas bi bil zadovoljen, tudi jaz sem bil izredno zadovoljen. Zdaj, če bi si pa ne želim, da se tle konča, ne? Jaz bi dodal še kakšen meter, kilometer temu, ne? Teda upam, da je to neka umestna postaja in da bomo še letos, konec leta, to še malček izboljšali. No? Te moji rezultati grejo po stopinjah, no? Tako da se malo dviga, neke stvari sproti popravimo, se kaj naučimo, predvsem smo pa izredno trmati. Izvrstno. Dušan, da bom majčkam kasneje, zdaj je že malo nestrpen, bi rad odgovoril na ta izziv, ja, bi kaj povedal o tem, ampak potem mu še damam prednost začetek. Marko, še 15 minut sem imel, no? Tako da vsaj še kilometer sem že imel v Kopru. Dušan, dam ti 15 minut, da premisliš, kako boš odgovoril na to vprašanje. Hecam te. Dajmo damam prednost, spoštovana, pa Nora Konkala, vi ste Finka, kako prenašate pa vročino, ki bo jutri v Kranju? Nora, you come from Finland. How can you support the heat that will be here in Kran tomorrow, because in your country it's not so hot? Yeah, you are right, but we are living in part-time in Greece also, so I'm getting used to the heat. Ja, torej, na vprašanje o vročini pravi, da občasno živi tudi v Grčiji, tako da je navajena tudi na vročino in jo jutri to ne bo motilo. Odlično. Bomo spremljali v živo kajpak, ampak napadali boste tudi rekord, poseben rekord. Rekordi so zato, da se podirajo kot mlada ultratekačica, imate sicer še veliko časa za podiranje rekordov. Katere rekorde bi pa želeli napasti in podreti že jutri in tako naprej? So the records are here to be broken, and you will try to break one record tomorrow. Which record would you like to break in the future? Which distances and which times? Yeah, in the future. I have many goals. This year is the World Championships in 100 kilometer in Berlin, August. That's my main goal. But for tomorrow, it will be tough, for sure. But my main goal is to break the world record, which is 85 kilometers, 0.5. So, but it will be tough. I'm realistic, but I will give my best for tomorrow. Torej, glavni cilj na letošnji sezoni je tekma na 100 km svetovno prvenstvo v Berlinu. Jutri pa bo poskušala preteči več kot 80 km, kar je trenutni svetovni rekord v 6-urnem teku. Nora, še eno vprašanje, če si ga lahko dovolim, glede na to, da so v ultrateku ženske še najbližje moškim, v kateremkoli športu pravzaprav, vsaj v atletiki, menite, da bodo kdaj ženske presegle dosežke moških prav v teh disciplinah? So the difference between women and men in ultramarathon is maybe the smallest between and in any other athletic sport. So do you think it's ever possible that women will beat some records that men set in the past? Yeah, of course. In these years, we have been seeing that it's possible to go closer and closer, and like Patricia has done, it's amazing. And I think when we are going far, it's even more possible than in the shorter distance. Torej, verjame v to, pravi, da sploh dosežek, ki ga je dosegla Patricija, dokazuje, da se razlike med moškimi in ženskami vedno zmanjšujejo in mogoče v bodočnosti tudi se to zgodi, da bodo premagali moške rekorde. Thank you very much. Nora, zdaj sem utrla na misel, da moram še Majo Rigač nekaj vprašati, pa če smo že pri ženskah in moških, tudi tandem ženske in moškega pri organizaciji slovenskega 12-urnega teka je tisti, ki ustvarja to pravljico. Včasih se zdi, da brez ženske sploh ne bi šlo, ja, tudi Klemen to večkrat pravi, ampak dajva mogoče vprašanje na splošno zastaviti. Organizacija Ultra prireditev je dan današnji bistveno napredovala do časih, presegla je oblike nekdanjih dogodkov za peščico entuzijastov in posebnežev. Kako lahko organizatorji, recimo ti kot pa Klemen, ki sta na vidnih organizatorjev ultrateku v Sloveniji, približajo to športno zvrst ne samo novim tekačem, pač pa tudi javnosti, ki je tule
pa seveda športnim funkcionarjem, organizacijam in sponzorjem, ki je zaenkrat morda še ne jemljajo resno za resno atletsko disciplino. Ja, če se najprej povem, kako se je včasih malo poveka, malo pa tudi res sklemno, on takole strela ideje, a ne, jaz jih pa uresničujem, a ne. Ampak tudi tako malo hecu, a ne. Drugače tudi on, ki pa je, ne, če zasluža. Bravo, Klemen, tekar ideje, še delaj na ideje, tako. No, ampak tudi on pol veliko naredi, a ne. Vse se da tako, kakor si rekel, ta žensko-moški tandem zna biti zelo uspešen. Upam, da boste to jutri tekači opazili in da boste vsi zadovoljni. Kar se pa tiče tekme, organizacije tekem, pač mi si želimo, da na tekmo pridejo vsi tekači, tako maratonci, gorski tekači, vrhunski ultramaratonci. Želimo, da ta šport spoznajo vsi. Smo izjemno ponosni, da smo lahko letos dobili na tekmo take vrhunske tuje in tudi slovenske ultramaratonce, tako da hvala lepa vsem še enkrat za vašo udeležbo, za vaš čas. Mi bomo seveda vsi navijali za vas, pa tudi za ostale, ki boste tam tekli. Lahko povem še, da več kot 2 leti obstaja atletski klub Ultramaraton Slovenija in tudi s tem se je v bistvu ultramaraton povzdignil na malo višjo raven. Malo več smo naredili za promocijo, kar je zaslužena seveda tudi Atletska zveza Slovenije, ki tudi podpira ultramaratone, razume, da je to tudi eden od športov, v katerega mora vlagati. Prav tako je v to našo tekmo podpira, nam je pomagala tudi k temu, da smo pridobili že 2. leto zapored srebrno značko mednarodne ultramaratonske organizacije. Ne smemo pa tudi pozabiti, da imamo jutri prvo državno prvenstvo v teku na 12 ur, na kar smo tudi izredno ponosni in bomo jutri ukronali prvega državnega prvaka na 12 ur in prvo državno prvakinjo. In se že veselim, da vidimo, kdo bojo to. Bravo. Čisto morda obrob tem tvojim odličnim zlagam in odgovorom. Včasih v cestnem teku klasični atletiki pogrešamo, danes sem bil recimo na maratonu v Radencih po 40 letih, pa se ni čutilo, bom rekel, te tradicije. No tule, dokaj unikaten pristop, tudi na tem omizju se vidi, se pravi prihodnost ultrateka se združuje z tradicijo, z rekorderji, ki so včasih krojili ta šport. Čemu ta unikaten pristop, zakaj ste se sklenili odločila, da dejansko na enem mestu združita, bom rekel, tako legende kot tiste, ki bodo rekorde še postavljali? Ja, tako kot sem že prej povedala, želimo delovati povezovalno, želimo, da se tekači med sabo spoznajo, tako mladi kot že izkušeni, prav tako, da tisti, ki so recimo do zdaj samo maraton tekli, da spoznajo tudi lepote in tegobe ultramaratona. Tako da, to je to. Hvala, Maja, super, vrhunsko. Vrhunski tek, še malo popromoviramo, vsako leto nas je več, res me veseli, vedno več nasmejanih obrazov. Še malo vas bomo zadrževali, imamo dobre goste, škoda bi jih bilo pustiti že na počitek, ker imajo še kaj zapovedati. Spoštovani gospod Janis Kuros, vas ljudje še prepoznajo kot grškega boga teka, kot najboljšega ultramaratonca vseh časov. So Mr. Kuros, when you walk down the street, do people still ask you for an interview or for autograph, or do they know you as a god of marathon in your place or when you go around the world? Yes, that's true, and it surprised me. Mainly for pictures, so they recognize and they have a good respect, so they follow ultra running, and this is good for sportsmen all over the world. So Slovenia is very high in that point. Torej, če ga prepoznajo, za kakšno fotografijo ga prosijo in to ga včasih tudi preseneti, je pa to seveda dobro za prepoznavnost ultramaratona in Slovenija je na tem precej visoko. Torej, če še nimate majice z motivom Janisa Kurosa, tamle jih je še nekaj na voljo, preden ga reste, si eno privoščite
Janis se me podpiše z veseljem. Gospod Janis, kdo je za vas pravi ultramaratonec? Pa morda, če poznate, poleg seveda Dušana Mroleta, še kakšnega ultramaratonca v Sloveniji, nekdanjega ali aktualnega? So, Mr. Kouros, who is for you the real ultra-distance runner? You know Dusan very well, and maybe do you know any other Slovenian long-distance runners? Well, I don't follow the last few years this sport in general, but for me the real ultra runner is one who does everything, from 100 miles or 12 hours up to 1,000 miles. If somebody is specific in one of those distances, it's not a real ultra runner for me. So I don't talk about the Slovenians as well, but in general, for me, I respect the one who is very good at 100 miles and very good in 1,000 miles, because he knows how to go through when our fitness is gone and they continue. So this is against the night, against the pain and all the difficulties that we face in races. Torej ne sledi več dosti teh dogajanj, ampak za njega je pravi ultra tekač tisti, ki se udeležuje vseh tekem, torej ne samo recimo 6-urnih, 12-urnih ali pa 100 km, 100 mil, ampak tisti, ki se sproba v vseh distancah, torej na čas in na razdaljo, ne samo od 100 km, ampak tudi 1000 km in s tem spozna vse tegobe in ko že fizika odpove, da v bistvu glava nese naprej do cilja. And I will explain why. Because somebody who is a good runner in a 100K race, he is specialized in fitness, which is corporal, is physical. But the one who is good runner in a 6-day race, for instance, he has cultivated his mind as well. So that's why I respect those ones who is good in those or in all those distances. Torej, tisti, ki teče na 100 km, je to še možno narediti predvsem z zelo dobro fizično pripravo, ampak 5-dnevne, 6-dnevne tekme, takrat je pa res treba, da se tudi mentalno dobro pripravi, da se to skupaj drži, zato da spoštuje tudi predvsem te tekače na res dolge razdalje. Odlično, thank you very much, Janis. No, Dušan, zdaj pa tisto, kar si zdajle premleval. Slovensko sceno najbrž temeljito in podrobno spremljaš, ja. No, vsaj zadnje čase, no, tudi kakšen tvoj rekord je zdaj padel, ta 24-urni, Luka ga je vzel. Kako si to spremljal, ko si izvedel, da je pa vendarle se najdel junak, ki te je izval in te je zrušil iz Olimpa? Zelo enostavno odgovor. Rekordi so zapotirani. Drugač pa kot prvo. Moj rekord ni verificiran. Rekordi so šele zdaj, odkar je Ultramaratonska zveza ustanovljena, verificiran. Tako da se jaz s temu ne obremenjujem, sploh je bil pa to narejen še v času Kremenčkovih, da se sploh ne da primerjati. Hvala Bogu, da je kdo še najdel, da ga podre. Res. Aplaus, jasno, za oba dva. Dušan drži kar nekaj rekordov, no, ki bo težko podreti, ja. Sem te rekel, da to niso rekordi, to so samo časi, ki sem jih dosegel. Ja. Tok, da boste vedeli, ne rabite napadati časov, ki jih je dosegel, ki niso verificirani. Se jih tako ne morate, spoštovani. No, razen, mogoče, Luka. Ampak Janis je tako lepo razlagal, kaj je po njegovem dober ultratekač, ali pa ultratekač kot tak. Kakšne so pa kvalitete, ki jih more posedovati po tvoje tekač, ki se loteva najdaljših razdalj? Ti si imel poseben pristop, ki ti je uspel, napisal si 2 knjigi o tem. Daj mogoče malo na kratko razloži za tiste, ki bi šli tle še po tvojih stopinjah, pa ne vejo čisto dobro, kako se znajde v tem svetu. Janis je čisto lepo povedal. Prvo kot prvo, ultratekač je tisti, ki se loteva takih tekem, ki je on rekel, 100 km ni ultramaraton, ampak je supermaraton. 250 km je tek, ki ga tudi lahko v 24 urah prelaufaš. Se pa lotiš enkrat 6-dnevnega teka, a pa tekov preko kontinentov, ki trajajo 64 dni, je pa fizika samo 20%, vse ostalo je pa glava. To pomeni, če hočeš teči na dolge proge, je glava veliko bolj pomembna, kot pa fizična pripravljenost.
zato ker če enkrat glava reče, da noge nove delale. No. In to je to, kar je vsa umetnost. Vsak misli, da je vse v fiziki, ne. Na dolgih progah je glava veliko več pomembna, ker to traja 1 dan, 2 dni, 3 dni, včasih 2 meseca. In to moraš probati, drugače ne moreš verjeti, kako to izgleda. Hvala, Dušan, vrhunsko, jaz si predstavljam majico, podobo Dušana Mravljeta, pa zadnji napis, to moraš probati. Izvrstno, hvala, Dušan, aplauz za Dušana Mravljeta. Gospa Patricija Brežnovska, kot nosilka kar nekaj svetovnih rekordov v ultramaratonu pred kratkim ste udarili tega v 48-urnem teku. Ste zgled marsikateri tekačici, tudi tekačev. Kje ste se pa vi navdihovali, kdo so bile vaše vzornice ali vzorniki? So as a record holder in many distances, where did you get your inspiration? Where did you get idea to run the long distance? And who were your role models? For me, really long distances, more than 200 kilometers. I prefer this kind of ultramarathon. And when I plan this kind of ultramarathon, I thinking about this like about a big challenge for my mind. And sometimes during my training, I thinking about this like I will be feeling during second part of this kind of ultramarathon, and I expect that I will be feel good, and every difficult moment I crush, and I will be really strong, and probably fighting with my pain, fighting with my body, but still really strong in my mind. And at this moment I dream about try to 6 days ultramarathons, and probably I have a lot of ask about Yanis about this kind of ultra marathon, because I dreaming about broken next record, and probably it will be 6. I try run 6 days ultra. Mogoče ni čisto razumela mojega vprašanja, pa vseeno kaj je odgovorila. Pravi, da ko se pripravi, da motivacija je predvsem mentalna, da se poskuša pripraviti. Njene dirke so 200 km plus, to je en cilj, in takrat se ona že v glavi zamišlja, kako se bo spopadala s težavami, ki pridejo proti koncu, ko se začne vse skupaj malo lomiti, in takrat seveda, kako se spopasti z bolečino in z drugimi težavami, ki se pojavijo s kakšnim žuljem in podobno. Tako da zdaj se pripravlja, da bi šla še na kakšen rekord na 6-dnevno tekmo, in ima seveda v kasnejšem času po tem našem druženju tudi precej vprašanj za Janisa, kako se spopasti. So, Mr. Yanis expects some questions afterwards, some advice for Patricia. Patricia, kje in kdaj se boste spopadli s tem 6-dnevnim rekordom, pa da še to, da bomo spremljali kaj pa? Where and when will you try to fight this 6 days record? It's very difficult because I check every calendar, and probably will be in Finland, in Haga. Maybe I thinking about Australia, but probably condition will be more difficult than in Finland. Especially that Finland is a good date, because it's in July. Yes, in July, and a lot of sunny part in during the night. And probably temperature will be good. Torej, verjetno na Finskem v juliju se bo spopadla, ena gleda koledarje in išče pravo dirko, ena je tudi v Avstraliji, ampak verjetno bo v Finskem bolj primerno zaradi temperatur, pa tudi zato, ker je v tem času dan pač precej dolg tam na Finskem, tako da se bo teklo po dnevi in ne preveč po noči.
much, Patricija. Nataša, Finska, pa Avstralija, to se super sliši, pa Grčija, vse te, super destinacije. Pa najbrž še nisi rekla zadnje besede, ja? Ja, najbrž ne, no. Če bo vse po sreči, moj glavni cilj je že, da se mi enkrat že po sreči 24-urni tek, pravzaprav je to edini tek, ki se mi še res ni posrečal tako, kot bi bilo treba, no. Tako da to je prvi cilj, ki me čaka leto septembra na Evropskem prvenstvu. Drugače pa teh večdnevnih tekov pa nekako nimamo plana. No, mogoče te še prepričamo, pol, ja. Ali pa te prepričajo današnji gostje. Da pa še eno v konkurenci, ja, konkurenca prihaja, je nepopustljiva, tudi spodbudna najbrž, da si boljša zaradi tega, da bolj treniraš, da si postaviš nove letvice. Ampak, ko boš recimo enkrat zaključila, kje pa vidiš svojo vlogo, glede na to, da imaš neprimerno več izkušenj, kot vse ostale tekačice v Sloveniji, orala si to ledino, morda že zdaj deliš to znanje, bi bila mentorca, recimo trenerka zelo, ali pa organizatorka, ali kaj podobnega. Kot organizatorka ne, to moram reči, drugače pa ja, sva se že z Bogdanom pogovarjala, nekako se vidim v tem, da bi imela kakšno žensko tekaško skupino, tudi ultramaraton, to se mi zdi, da bi bilo kar zanimivo, no? Se mi zdi, da tudi glede na to, da v Sloveniji nekako je vedno več teh deklet, ki tečejo, rada delim izkušnje, tako da ja, mogoče pa res, no, tu nekje. Zdaj mi je žal, da nisem ženska, ker bi lahko prijel. Socialna omrežja je tisto orodje, s katerimi danes športnik, atlet doseže več, se pravi več publike, lažje upozori nase, kot pa včasih, ne vem, Janeza Kurosa in Dušana Mravljeta, ko so bili tradicionalni mediji edino, preko katerih si prišel med ljudi in tudi do sponzorjev. Iván, eres el más joven aquí de los corredores y eres muy activo en las redes sociales. Y es esta la forma de conseguir más atención del público, de los medios a través de las redes sociales, y que es algo que no tenían corredores como Yanis o Dusan, que tenían que confiar en los medios tradicionales. Sí, bueno, yo utilizo mucho las redes sociales, pero porque me encanta transmitir la pasión por el ultramaratón. Me encantaría que la máxima gente posible lo conociese, ya no solo por intentar yo profesionalizarme, sino porque creo que es un deporte maravilloso y que cuanto más gente lo conozca, más grande se puede hacer, y eso nos puede beneficiar a todos. Y bueno, respecto a las nuevas tecnologías con las antiguas, evidentemente ahora mismo tenemos muchísimas más facilidades, por lo que a los corredores más antiguos les doy muchísimo más valor todo lo que han realizado, porque es alucinante. Jaz zelo sem aktiven na družabnih omrežjih, tudi največ zaradi tega, ker rad deli strast za ultratek in pač si želi, da čim več ljudi se zanima za ultratek in postane ultratekač, in seveda zaradi novih tehnologij in novih ultratekačev imajo precej lažjo pot, in zaradi tega vse bolj ceni tisti starejši ultratekači, ki niso imeli te možnosti, kaj so naredili brez tega. Kateri podvig, dragi Ivan Penalba Lopez, kateri nor cilj, najbolj nor cilj, pa še imate v ultrateku in bi ga radi dosegli? ¿Qué hazaña, qué meta loca tienes que te gustaría realizar en el ultrafondo? Bueno, uno de mis grandes sueños es correr la Baywater de Estados Unidos, y justamente este año, si no pasa nada, en 5 o 6 semanas la correré, y bueno, es uno de mis grandes sueños. Y bueno, y evidentemente pues intentar seguir mejorando mis marcas personales y bueno, mejorarme a mí mismo. Eno od največjih ciljev, ki če nič ne gre narobe, bo letos izpolnil, je tek na Baywater, če se ne moti, v Združenih državah, in to bo zdaj, čez 5-6 tednov. Poleg tega pa v bistvu hoče izboljšati svoje čase, ne? In izboljšati, premagati sam sebe. Koliko kilometrov boste pretekli jutri, gospod Ivan? ¿Cuántos kilómetros vas a correr mañana, Iván? ¿Cuántos quieres que haga? Koliko hočeš. Aplausos. Ivana Penalba Lopeza.
Gracias, senior Lopez. Joj, Luka, ti ne moreš letos v Badwater dolino smrti. Ja, vsi smo se veselili s tabo, ko so potegnili tvoje ime. Si trenutno poškodovan, žal, prihajaš po vseeno, ali pa si v najboljših ultraških letih, ko saniraš to poškodbo. Kam se oziraš? Kateri so pa mejniki ali pa ultraški olimpiji, ki jih moraš še osveti? Kaj pa vem, Badwater sem si želel, letos bo odpadel, drugo leto. To. Drugače sem si želel probati teči enkrat na stezi, 400-metrski, to bom drugo leto aprila v Bedfordu, v Veliki Britaniji uspel podirati državni rekord na 12 ur, ker bo idealni pogoji. To je to, no. Drugače pa jeseni teči 272 km. Zapišite si 272 km, 14-urnem teku. Povprečne hitrosti sami računajte, jaz nimam časa, nimam toliko kapacitet. Še eno vprašanje mogoče, Luka, kaj ti pogrešaš v slovenskem ultrateku? Vem, da si lansko leto rekel, pogrešam kakšen 14-urni tek, pa si ga kar sam organiziral. Tako da letošnji slovenski 14-urni tek v Kopru je odlično uspel, ne samo, da si ga organiziral, še zmagal s rekordom. Kaj pa bi še, recimo, lahko imeli v Sloveniji, da bi ta ultratek bil še boljši? Še kakšno dodatno tekmo bi vedno lahko imeli, to je bilo za vse nas dobro, zato da ne bi se rabili toliko ozirati po tekih v tujini, ampak bi tekli doma. In to, da bi se med sabo več družili. Ne? Če bi skupinsko malo več trenirali, bi po mojem bili vsi skupaj malo boljši. Ne? Ker če gledamo mi temnopolte tekače v Keniji, zakaj smo dobri, dokler teče v skupinah in en drugega porivajo naprej. Zdaj, če stečem samo v Kopru, Nataša teče samo v Celju, imava malo manj od tega, kot če bi tekla oba dva skupaj, ne? Ker bi en drugega malo porivala. Ne? Je pa res, da smo vsak drugačen. No? Nataša trenira na en način, jaz delam ogromen volumen, tako da bi se te težko najti. Ampak vsaj, da bi se kdaj kje najdem kakšne skupinske treninge. Jaz sem zdaj to do neke mere uredil, da bom nekomu priklopil, sicer niso ultra maratonci, ampak vseeno, tudi maratonci bo uredil za kakšne skupne treninge. Hvala, Luka, upam, da jih ne boš preveč osramotil, ker jih boš prihtel na trening. Jaz upam, glede to, da bo večinoma punce, upam, da ne bojo one mene, no, tega. Bomo spremljali, Luka, tvojo kariero, hvala ti. Gospodična Nora, se strinjate morda s trditvijo, da hitri tekači tečejo maratone, vzdržljivi pa ultre? Do you agree when people say that fast runners run marathon and the endurance runner run ultras? Yeah, I think that's true. For me, actually, I started with very long distance, and now when I'm getting older, I'm changing for the shorter ones, but I think it's the only key, so I can manage also the very long ones in the future. But yeah, I think there is some truth what you were saying. Torej je resnica v tem, kar pravijo, da tečejo pač hitri tekači maratone, vzdržljivi pa ultre. Ona pravi, da je sicer začela s dolgimi teki in zdaj počasi skrajšuje razdalje, ampak se s tem spet pripravlja na daljše. Gospodična Nora, me res zanima, koliko kilometrov pa vi odtečete na leto? So the question is, how many kilometers do you run in 1 year, approximately? Not so much. I think under 5,000 because I'm doing bike training and outdoor open water swimming and many things. Because I had 2 back surgeries, so that forced me to change my training, and actually I'm quite happy about that because I love running and I want to keep going for running, so I need to do more things. Torej, imela je 2 operaciji hrbta, zato njene razdalje niso več tako velike, preteče približno 5000 km na leto, opravi pa veliko kolesarskih treningov in plavanja v odprtih vodah. So maybe you are predestinated to be a triathlete. Yeah, actually I did the 1 triathlon race and it was good, and also duathlon. I think that's even better for me. So only biking and running. Torej, že tudi poskusila s triatlonom in pa še bolje pa leži duatlon, samo kolo in tek. Thank you very much, Nora. Thank you.
5000 km na leto se sliši malo, to bi pa še Klemen lahko odlaupil, da bi postal spet dober ultraš. Maja, mogoče še za finale tebe vprašam. Kranj je postal v zadnjih letih res center slovenskega ultrateka. Prvo državno prvenstvo na 12 ur bo jutri ultrašov 150 na kupu 14 držav, to ni malo. Bi se pa s podporo mesta, morda atletske zveze, širše skupnosti, sponzorji dalo organizirati tule tudi tekmovanja, recimo evropskega ali pa svetovnega razreda? Ja, sigurno je to želja, moja želja pa Klemnova želja, da organiziramo, da v Kranju pride tudi do evropskega ali pa svetovnega prvenstva. Ampak je tukaj potrebno, tako kot si rekel, veliko več podpore, tako občine, atletske zveze, ne vem, ljudi, ki stojijo in delajo na tej tekmi, za to tekmo, tako da mi dva imava to željo, pa upava, da se bo to recimo v parih letih uresničilo in da bomo skupnimi močmi nekaj naredili in da bomo tudi v Slovenijo pripeljali kakšno tako hudo orah prvenstvo. Niko, lahko prevedeš še z našim tujim gostom, da čez par let pridejo na svetovno prvenstvo. So the question for Maya was how to get these races in the higher level, maybe to organize European Championships and the World Championships. So you are invited in a few years. Kran will organize some races on the high level of the World Championship or European Championships, and you are kindly invited already. Aplauz za Kran in za Majo Klemena. Morda še zadnje vprašanje, preden mikrofon pripustim še vam, draga publika, sigurno imate za te naše zanimive goste obilico vprašanj, imamo še kakšen mikrofon, Niko je tamle veš, ne samo z enim, z dvema, ja, nič ga ne boli, tako da samo pomigite, pa bo se sprehodil, jaz se lahko sprehodim, pa boste spraševali. Ampak Maja, če zadnje vprašanje, vem, da nimaš časa veliko organizacijskih aktivnosti, imaš za delati okrog slovenskega 12-urnega teka, ampak kdaj boš šla pa ti? Imaš partatlon? Ja, to je po mojem želja vsakega tekača, ki se vsaj malo spopada s kakšnimi dolgimi teki, seveda je tudi moja, ampak glede na to, da nisem zdaj v zadnjem času preveč v teku, ne vem, kdaj se mi bo to uresničilo, očitno bom bolj organizirala takele tekme za vas, pa se veselila s tekači, da pridejo na ultra tekmo v Kranj. Mogoče pa tudi upam, da se bom kdaj tudi pojavila na štartu Šparte, sploh zdaj, ko imam prijatelja Janisa tako blizu, ne? So the question for Maya is when she will participate on Spartathlon, and she thought, well, a little bit practicing because now she's involved in organizing these races, but maybe she has a friend Janis, he'll maybe help a little bit. Aplauz za vse naše goste, prosim, super je bilo, ura je minila, kot bi bil, točno ura. Točno ura, ja, narejena sva na uro, Niko, dragi moj prijatelj, zdaj. Question, but he's just... Bom jaz nekaj povedal, lahko? A že dobo mikrofon, ja vidiš. Ne bom več vprašal. Boš povedal. Verjetno veste, da ni tle najboljši tekač na dolge proge na svetu, ampak tudi najboljši pevec med temi tekači. In zdaj ga izzivam, da vam zapoje eno grško pesem, on je postal po moje ne par kaset, mi jo zapoznava že 40 let, in Janez, you are singer. Dušan just told us that you make some recordings, some tapes, and he's challenging you to sing us a Greek song. Right now? Right now, why not? Dajmo aplauz za Janisa Kuraca! I will sing a song which I wrote in the 1,000 Miles in New York. It's about Olympism and peace. Στην Ολυμπία μας αρχίζει η ιστορία και χαρίζει στους ανθρώπους την αγάπη, στη συμφίλιου τα πλάτη. Ολυμπισμός σημαίνει ειρήνη και ειρήνη Ολυμπισμός. Ολυμπισμός σημαίνει ειρήνη και ειρήνη Ολυμπισμός. Μπράβο! Grška pjesem.
pridal temu, še kdo kaj zapel, kdo še zna kaj zapeti. Mogoče bi še prevedel Yeah, maybe to translate, Zdravko Čufar. He's also a long-distance runner. He made ultra trail Mont Blanc and many other races, Spartathlon, and he's just expressed that he's very glad that we are here and that we have such distinguished guests here among us. So this is the big achievement from Maya and Clement and for all the runners, a big event. Thank you. Thanks a lot. Še kakšno vprašanje mogoče? Ja, skozi več vas je, vem, da nestrpno hočete nekaj povedati. Ja, vi? Kdo vi? Dejan, bi ti kaj vprašal, kakšna je skrivnost laufa 24 ur? Ja, to že vemo. Mare zgleda, da smo mi edine dva klele, ki imamo tudi jezične mišice dobro natrenirane. To jih imajo tudi ostali, verjemi. Sam, mogoče so premalo še podmazali te mišice. Niko, imaš mogoče ti kakšno vprašanje, ja? Kot bodoči tekač. Marco challenged me if I have any questions as a future runner. I'm 60 plus, so I don't think my running future is in front of me. My longest distance was half marathon, so I don't fit in this group. But anyway, maybe Yanis, when was your last race that you made? Well, my last race it was in 2014 in Argentina, in Buenos Aires. It was a 48-hour race, 2 days and nights, but the rain there was for 52 hours. So we started before, we finished the race, and it was continued after 2 hours. So in that race, it wasn't on the track, but not asphalt or tartan. It was a gravel road. So I ran for 24 hours. I was leading by 50 Ks from the second runner, but I broke my adductor. So the next day, the second day, I didn't run at all. I was walking. Still, I won by 28 kilometers. And after that, I stopped because I was injured. I tried also 3 years ago to come back for 24 hours in Spain somewhere, in the islands. You probably know in those islands we have in the Atlantic. Yeah, around there. So I broke my spine, one bone of my spine, and this is happening now again. So I want to come back, but probably I have done a lot. So I like see runners, I like to inspire runners to be involved with sports in general, but I'm here to support you and wish you good luck tomorrow. Torej, njegova zadnja tekma je bila leta 2014, ko je tekel 48-urni tek, po 12 urah je mu 50 km prednosti pred zasledovalcem, potem se je poškodoval mišico in malo počil, potem pa hodil in na koncu je še 24 ur prednosti, potem je pa poškodba prevelika, pa je odstopil. Potem je poskušal še enkrat, takrat se je pa poškodoval hrbtenico. Pravi, da mogoče bo še naredil kakšen comeback, ampak zdaj je bolj njegova vloga, da podpira tekače in da jih navdušuje za te ultrateke. Dušan, koliko kilometrov si ti pretekel v svojem življenju? V tisti aktivni tekaški karieri preko 300.000, zdaj pa tudi delam, kljub temu, da ne tekmujem, še zmeram več kot 5.000 na let, tako da bliž 300.000 se bliža. Daj si naredil zadnjo generalno to? Ni, tle ni generalno. Dušan, a je Olfanožek še del tvoje tekaške opreme? Ma ne, zdaj imam tistih copači toliko odrezanih, da jih pa zdaj tečem samo zase ali narabam. Drugače je bilo pa to, Janeza vprašajte, to smo okola, ko smo to začeli delati leta 85, ko dobiš žulj tamle pod nohtam, pa vzel Olfa nož, pa začel rezati copati, na koncu je v bistvu bil ta spreden del čisto odrezan, da so samo še šnerenci obdržali. No. Ampak to je
pride spontano. Ja, torej, če ne veste, o čem govorimo, Dušan je zdaj malo razložil, sicer pa lahko njegovo knjigo preberete. Tam je še marsikaj zanimivega. So Dušan just explained us how he cut the front of the shoes with the knife to save his toes. Grozne zgodbe, še dobro, da otroci že spijo. Ja. Nora, koliko kilometrov najdlje ste v kosu življenju že pretekli? Nora, what was the longest distance that you ran in one piece in your life? I have done 4 Spartathlons, so that one. 4 Spartathlon, yeah. 246 kilometers. Spartathlon was the longest, okay? Patricija, koliko Spartatlonov ste vi pretekli in kakšen časovni cilj tam imate, ker ste usvojili praktično že vse, kar je usvojiti se dalo? You won everything what was possible to win. How many Spartathlons did you run, and what is your goal, or which time you would like to achieve by the next Spartathlon? I ran a Spartathlon 1 time. Yes, and after this, the organizer asked me that I want to come back. I said no. And it was a difficult moment after this, but I said that there's a lot of beautiful ultramarathons in the whole world, and I want to try another. And you know that still my record is non-broke, and probably I never come back to Spartathlon, and I try another. Even if they break your record, to get it back? No. Everybody wants to go to Spartathlon and you said no. Yeah, respect. Torej, sprašali smo, koliko Spartatlonov in kakšen cilj, kakšen čas želi doseči na Spartatlonu. Je rekel, da je tekla samo enkrat, postavila je rekord, organizatorji so jo spet povabili, ampak je rekla ne, ker je še toliko lepih ultra tekem po celem svetu, da bi ona probala še kaj drugega in zmagala še kje drugje. In tudi če bodo podrli njen rekord, se na Sparta ne bo več vrnila. Thank you very much. Patricija, Ivan, vaša najljubša ultratekaška prireditev? Bueno, pues sin duda el más importante, la Spartathlon. Es creo que la carrera que todos queremos hacer digamos, nuestra mejor carrera, y creo que mucha gente conoce el ultramaratón a raíz de conocer la Spartathlon. Torej, njegova najljubša tekma je tako kot vseh Spartatlon, in tudi, ko se začne govoriti o ultrateku, vsi najprej pomislijo na Sparto. Nataša, kaj pa ti pomišljaš, Cele Logarska, mogoče je to tvoja najljubša tekaška prireditev, ali tudi Spartatlon? Ja, Cele Logarska je moja tista srčna, ampak daleč najljubša pa seveda Spartatlon. Dame in gospodje, veste zdaj, kam se morate prijaviti, če hočete imeti najljubšo tekaško prireditev, poleg slovenskega 12-urnega teka. In še Luka, može za konec, odkar si začel teči, že kar 17 let nazaj, 18, tako že preveč. Koliko dni največ v tem času vmes nisi tekel? Zdaj se je kar nabralo, no, zdaj so 4 tedni. Groza. Ampak pred temi 4 tedni, ko nisi bil poškodovan? Pa je 7 dni, en teden. No, kaj se je pa zgodilo takrat, da nisi tekel? Kdaj sem se slabo počutil, kakšen dan, to, da ne bi imel volje, se ni zgodilo, ampak kakšno slabo počutek je take, ali pa tako, da ni nekega pravila. Probam teči vsak dan, no. Koliko kilometrov pa vsak dan? 30. Vsaj. In tišina je legla na to republiko. Bravo, in namreč iščem izgovore, zakaj jutri nam še teč, pa naslednji dan pa sem rekel, da je kaj pametnega povedal, ker pa nimam te prave volje. Pa hecam se, hvala vsem. Res je bilo tole super pogovor. A res nima nobenega vprašanja? Aha, evo, Neža. Neža Marovle, dame in gospodje, tudi že zmagovalka slovenskega 12-urnega teka, hči seveda Dušana Marovleta, najboljšega tekača na ultrarazdalje v Sloveniji. Živja. Jaz bi vprašala Janisa,
Če ima kakšno skrivno jed za med teki njegovimi dolgimi. Vsako ne. Yanis, do you have any secret secret food that you take to your long distance running? Something what you like to eat during the run? What do you eat? Well, I think the secret is not in the food, as I say in many interviews, not in practice as well, not in training programs. The fitness for the secret for ultra lies in the mind. Do you hear me? Yes. During the race, well, I have done everything. Verona, whatever. I tell you one example. Simply to Melbourne, which is the longest. Okay, 6 times I done. So, usually in my life I eat everything. In races I avoid animal products. No milk, no meat, no fish, whatever. One year, the 4th year, I say to myself, I will do a test. I will do the whole race with protein. So I bought different kind of cheese. Still I won, still I had a similar time. So the secret for me is not food. Okay. Torej, skrivnost ni hrana, ampak v glavi. Nima je vse drugače, med tekmo se izogiba živilom živalskega izvora. Enkrat je pa rekel, da bo šel pač na proteine in je jedel sir, razne sire, pa je glitko zmagal, ni bilo nobene velike razlike. I can say something else. Jana. Neža je hotela vprašati, vem, kaj je hotela. Nazadnje so bila z Janezom tekla na svetovnem prvenstvu na 24 ur v Veroni. In Janez je imel skupaj z nama mizo in na tisti mizi je imel baklavo na 24 končkov narezano in vsako uro en konček pojedel. This is true. Verona 24 hours run, when you had the same table and you cut the baklava on 24 pieces and each hour you ate one. Baklava is carbohydrates. Of course, we need carbohydrates, we need energy, but I mean, even with protein, if your mind is set, it's above all those things which is, physical. But I say whatever suits me does not suit everybody. Because in New York 6-day race, I had Stu Mittelman, the American, who was, for the entire race, he was drinking milkshakes, different kind of milks. So he was okay with that. But for me, it was not possible. Torej, ni univerzalnega recepta za vsakega, nekaj drugačnega. Na eni tekmi v New Yorku je en Američan jedel, pil samo milkshake, pa mu je bilo dobro, dočim Janisu to ne bi odgovarjali, tako da vsak mora najti svoje, predvsem pa še enkrat poudaril mentalno moč, to je pa ta glavno na dolge distance. Izvrstno. Tale pogovor, ultramaraton nekoč in danes, mislim, da smo lepo prepletli zgodovino in prihodnost in sedanjost, kajpak hvala vsem za tole prijazno udeležbo, hvala vsem gostom za odlične odgovore. Morda Maja, čisto za konec, če bi imeli tule še čatatorjem, tak svetovnega rekorderja na 12 in 24 ur, Aleksandra Soroki, ne bi bilo že kar malo kičasto, ampak vseeno, nekaj pa ima za nas, za jutri zjutraj. Ja, nekaj ima, ampak to ne bom zdaj izdala, tako da pridite ob 7 na štart, pa boste videli. Bravo. Pridite ob 7, ja, boste videli, kaj je Sanja Sorokin, svetovni rekorder na 12 ur, pripravil za slovenski 12-urni tek. Hvala vsem še enkrat. Many thanks for all. Spočite se, dirka, pa še delajte tle. Hvala, lahko noč. Take a rest, tomorrow is the race, and thank you very much for your participation and hope that you will enjoy running here in Kranj tomorrow. Thank you. You like it? Yes.